Živjo, Jernej, kaj bo dobrega? Hej, Neža. Ja nič, rad bi povedal ljudem, kako zadovoljen sem s svojim Samsung Galaxy S22 Ultra. Ga uporabljam že kar nekaj časa in ga ne morem prehvaliti. Spremljajte nas na Samsung kanalih v četrtek 24. ob 19. uri, da izveste zakaj. V času livestreama pa boste prejeli še 20% popust na izdelke iz serije Samsung Galaxy S22, torej S22, S22 Plus in S22 Ultra. Poleg tega pa ob nakupu dobite še darilo brezžične slušalke Galaxy Buds 2 Pro. Jaz pa vam bom povedal, kaj me tako navdušilo na tem telefonu. Se že veselimo. Spremljate nas torej na Facebook, Instagram in YouTube kanalih Samsung Slovenija v četrtek 24. novembra ob 19. uri. Jernej, si pripravljen? Absolutno. Se vidimo.